Šentjur, rojstni kraj skladateljev Alojza Gustava, Benjamina in Josipa Ipavca. In ravno stoletnico slednjega, stoletnico smrti, obeležujemo letos in to na nacionalni ravni. Ni pa Josip Ipavec edini Šentjurske gore list, katerega obletnico obeležujemo to leto. Še od nekoga. Izjemno pomembne osebnosti tako v evropskem kot svetovnem merilu. Človeka, zaradi katerega vemo pravzaprav kakšnem merilu je svet. Pred 200 leti so planeti in zvezde očitno čudovito sijali. Saj v tistem času se je dogodilo kar nekaj dogodkov. V Ljubljani se je zgodil znameniti Ljubljanski kongres, na katerem so takratni evropski politiki ustvarili nove meje takratne Evrope. Občina Šentjur, mesto oziroma svet, na katerem se s Celjsko kotlino sreča Kozjansko hribovje, je polno znamenitosti in bogate naravne ter kulturne dediščine. Ponosni smo na našo pokrajino, na naše ljudi, na našo bogato kulturno in drugo dediščino, še najbolj pa smo seveda ponosni naše prednike, ki so za svoje aktivnosti na kulturnem in znanstvenem področju zaznamovali ne samo šentjurski, slovenski, ampak lahko rečemo tudi širši prostor. Na današnji dan daljnega 1821. leta se je v majhni vasici pri Ponikvi rodil znameniti človek. Že kot otrok je pokazal veliko inteligence in pa vedoželjnosti. Rad je pa opazoval, kjerkoli je hotel, si je zapisoval. Zmeraj je imel pod pazuho ali knjigo ali kak zemljevi, kot zgodovine in geograf, ni pomeni njegovo delo največjo kvaliteto. In vse kaže na to, da so nam na nebesno znamenja nek način na tem območju zelo naklonjena. Veliko namigov, o kom govorimo, kdo je ta pozabljeni Slovenec, ki je nizal dosežke na številnih področjih in ga imamo za očeta sodobnega atlasa.